Celjski grad je danes gostil stare, mlade in najmlajše in imeli so kaj videti. Srednjeveško tržnico, zelišči, oklepe vitezov in dobrote srednjeveškega in našega časa. In kaj je najbolj navdušilo najmlajše? Mači pa, ko se branijo s ščitami. Meni bo najbolj všeč viteške igre. Grad. Jagradu brezdvornega norca pač v srednjem veku ni bilo. V moči so se po srednjeveško merili mečevalci. Rokodelci pa so po vročem železu udarjali s kladivom. Streljanje z lokom, srednjeveški ples, vedeževanje in igranje na stara glasbila je obiskovalce preselilo v čase, ki so minili. Ja, srednjeveški dan je že tradicionalna prireditev, ki traja že več kot 15 let. Poskušamo pričarati življenje takratnega časa grofov celjskih. In danes je bila po tremi zvezdami v ospredju ljubezen med Friderikom Celjskim in plemkinjo nižjega stanu Veroniko, pripoveduje Snežana Gabrovec. Ker se je pač zaljubil v plemkinjo nižjega stanu, to je Veronika. Oče Herman II. Je bil moški na svojem položaju nekako politično zelo dobro usmerjen, seveda tega ni dopuščal, zato ta ljubezen vsekakor ni bila sploh dobrodošla, niti upravičena, niti mogoča. Veroniko menda utopijo, Friderika pa zaprejo v stolp, ki je še danes simbol celjskega gradu.